O, ste že doma? O, poglej, kaj smo dobili vse danes na vrti. Glej, kako kolerabo imamo. Pa kak pastinjak smo zdaj dobili. Pa korenja imamo, veš kolik. Je bil poln vrt. Skus smo nekaj delali, kaj pesa. Ne moreš verjeti. Glej, kaka je. Svetovna. A, tak glej, kake pastinjake imamo. O, no, to. O, Miška, moj bolj narahlo, o. Priden ste bili, priden. Ti, kako pa si ti kaj danes? Si kaj bojš? Ne vem. A si šel kaj zdravnike? Ja, zdravnik pravi, da sem že toliko zdrav, da grem lahko že na šiht jutar. Šefan sem govoril, pravi, da začnem z nočno izmeno. No, ti pa fajn, da že bolj zdrav. Velik dela imamo veš na vrti. Trava je že visoka, sicer ne toliko, ampak pokositi bo treba. Definitivno. Pa kompost boš mogel presjati. To je tudi že kar kritičen. Suh je tuk, da bomo mogli deževnico nanositi ali kaj. Jaz ne vem, upam, da održval. Res upam, da održval. Plevel je pa da takrat. Tuk ga je. Tako da super, no, da si že bojš, da dohta tole prav, ker, ej, ne vem, kaj bi brez tebe zdala. Ja, seveda. Jutri bo vse narejen. A ti? Glej, daj mi povazi to popraviti. Tale podvoze se stran, pa sam tole mi gor prišrafi, prosim. Ja, poprava to, šalo malo. Že spet si kupil cigareta. Sem ti rekla, no, da do 15. nič kupovat, sam nar nujnejš. Ker, a veš, da nas že cel teden zapisujejo v zvesk. Kaj pa rekel, če nomo plačal, pa nam nojo več dal na kredit. Ja, cigarete je prinesel tale sosed z vrta, no, ker je, predstav, no. Ker me že dolgo ne videl, je prišel pogledati, kako je moje zdravje. No, pa je pa v redu, no. Ja, pa ni v redu, ej. Se si se komi pozdravil, veš, lahko bi nekaj kadil, sam zapravljaš. Veš, pa tu prišparal, če ne bi kadil. Tale sosed, veš, mi kakr malo na živce, vse ti da, kar tako potuho ti deva. Tuk ta ima rad za čuda, me pa nikoli nič ne da. Me prav zanima, zakaj ta ima tok rad. In kako to, da ta ima tok rad. Ampak zakaj si pol vedno brez denarja, če ta on tok zalaga? Mojca, prid sem. Ja. Le, tolo bi pomil prej, prosim, bod pridna. Pa spet niste pospravili čevlo, no kaj pa je zdaj to? Kaj delaš, Miško, pico umit, no? Oho, lepe čevle si kupo. Upam, da jih boš Mirko, a veš, morajo zdržati 4 leta. Nejcu se že malo trgajo. Ne, tuk na trdo. Ne. Pa ne, že spet. Žal mi je. Skor sem ga že popravila. No, do 3 naj bo vse vplet, da bi lahko popoldan posijala. Bod pridno. Ni problema, vse en bomo naredili. Ok, no. Vodo na noste. Čute pridn, gremo kmal na morje.
Kaj že je, sosed? Kaj je že, zdravo? Je, ampak tako je se mi dal da del, veš? Ne, koj, da, brez vezi del. Ja, kjer deli, kjer deli, kjer deli imaš? Kamor ne gre? Če se pa ne znajdeš, jaz moram najdem enega bedaka, da jim pokosi za dva pira. Promaš, zakop se sam matru. En, dva, tri, pet piro. Za pet piro mi lahko še kompost premečejo, pa še plevel po polju. Bruce! Ah, tle je, tle je!